vlaki imajo. Velik pomen. Ne? Zdaj, če pomislite, kdaj je bila zgrajena, pred kolikimi leti, in da v tem nismo nič naredili, ničesar ni bilo zgrajenega, potem to vse pomeni, kakšen imamo odnos, ne mesto, kakšen ima življenjce odnos do lastne dejavnosti. Postaje bile urejene po zgledu postajne. Smo analizirali, mislim, da je okrog 152 postaj bilo takrat po vseh kriterijih demografskih, izobrazbene. Jaz sem bil električni strojevod. Kaj pa tukaj delate zdaj na jesenici? Seveda gradnja nove povezave Divača Koper. To je vrednost za cirka 900 milijonov evrov. Ciljno dokončanje je 2017. leta, ker je to pač vezano na evropski projekt. To je pač zadnji rok. Potem je rekonstrukcija, identifikacija. Da pravzaprav, ko predstavljamo projekt ljudstvu, govorimo predvsem o beneficijah, se pravi, govorimo o prednosti, govorimo o sinergijskih zaslužkih, malo manj pa opozarjamo o... Izredno velika in sredstva so bila iz akumuliranih sredstev takrat namenjena tej investiciji. V današnjih časih moram reči, da se mi s podobnimi zadevami srečujemo, mnenje pa smo oziroma trenutno poslovanje nikakor ne dopušča, da bi mi kot Luka Koper investirali v izgradnjo drugega tira. Und die zweite Achse ist der Korridor 10, besser bei uns genannt auch Dauernachse in Richtung Slowenien, Kroatien und weiter bis in die Türkei. Wir bearbeiteten in den letzten Jahren über 14 Millionen Waggons. Täglich erreichen rund 150 Züge den Großverschiebebahnhof, werden zu neuen Zügen gebildet und die verlassen dann den Bahnhof. Sem na tem delu, na katerem slovenske železnice delujejo, to je ta jugovzhod, ne, ali pa če rečemo bivše države Jugoslavije. Die Liberalisierung im europäischen Schienenverkehr hat verschiedene Auswirkungen. Im Güterverkehr, dem dritten Verkehrsbereich, haben wir schon seit längerem die Liberalisierung gespürt. Die Güterverkehre sind seit längerem europäisch. Hier haben wir uns sehr gut aufgestellt und sind die Nummer eins im europäischen Schienengüterverkehr. Vorsicht an den Türen. Ihr Zug fährt jetzt ab. Jetzt fahren. Oder rechtzeitig früh buchen. Fahr viel S-Bahn. Bis der Potnik gewöhnt, na, lachen.